Kot večkrat podarjamo, naš muzej si želi biti čim bolj dostopen najširšemu krogu obiskovalcev. Zlasti velik podarek pa namenjamo tako ali drugače deprivilegiranim skupinam otrok, se pravi naših najmlajših obiskovalcev, zlasti senzorno in gibalno oviranim otrokom in z velikim veseljem se lahko pohvalimo, da danes v muzeju novejše zgodovine pravzaprav ni več v razstavi nekatero, katere si ne bi mogli ogledati gibalno ovirani obiskovalci in da je naš otroški muzej v celoti prilagojen tudi slepim in slabovidnim.